Pozdravljeni otroci, se radi kepate? Slišala sem ja! Super, ker vam bom predstavila igro kepice. Pri tej igri lahko sodeluje cela družina. Mamica, očka, veliki in majhni bratci in sestrice, pa še kdo. Pri njej zbirate kepice. Staršem pa lahko prišepnem, da si bodo otroci ob njej urili svoje prstke, kar jim bo pomagalo pri pisanju. Urili pa se bodo tudi v štetju do 6. Najprej si moramo igrico pripraviti. Potrebovali bomo časopisni papir ali revije, toliko ščipalk, kot bo igralcev, toliko listov A4, kot bo igralcev, vseeno kakšne barve so. Potem kakšno posodo, lahko je skledica, in igralno kocko. Sedaj si boste naloge razdelili. Otroci boste naredili kepice, starši pa bodo zgubali igralne podloge. Najprej poglejmo, kako boste otroci naredili kepice. Potrebujete časopisni papir ali reklame in eno posodo. Pa začnimo. Časopisni papir bomo natrgali na majhne koščke. In vsak tak košček zmečkali v kepico. Čim bolj močno ga stisnite. Takole, vidite? In nadaljujemo tako dolgo, da bo skledica polna. Pri tem lahko sodelujete vsi otroci v družini. Takole, mislim, da mi je uspelo. Poglejte mojo zbirko kepic. Sedaj pa naloga še za starše. Za vsakega igralca boste zgubali igralno podlogo iz barvnega A4 papirja. Če nimate takega papirja, ga lahko iztrgate tudi iz kakšnega starega zvezka. Pa poglejmo, kako naredimo igralno podlogo. List preložimo na polovico, po dolžini in nato še po širini. Preložimo ga še tretjič in četrtič. Tako smo dobili igralno polje. Na njem je več okenc. Med njimi lahko narišete črte, ni pa potrebno. Takole, sedaj se igra lahko začne. Vsak igralec dobi svojo igralno ploskev in ščipalko. Na sredino postavite skledico s kepicami, potrebujete pa še igralno kocko. Pa si oglejmo pravila te igre. Prvi vrže kocko. In na svoje polje odloži toliko kepic, kot kažejo pikice. Torej 4. 1, 2, 3, 4. Pri pobiranju kepic
Bodite pozorni, da držite ščipalko s palcem in kazalcem. Takole. Sedaj igro nadaljuje naslednji. Igro igramo tako dolgo, dokler nima nekdo pokritih vseh pol. Ta je zmagovalec. Kdo je prvi napolnil igralno ploskev? Si bil to ti? Si bila to ti? Čestitam! Če ne, pa igrico ponovite. Morda zmagaš sedaj. Namesto igralne ploskve pa lahko uporabite tudi kaj drugega. Na primer tulce toaletnega papirja, ki jih prilepite na podlago. Spremenite jih lahko tudi v zanimive figurice. Ali pa uporabite posodice za mafine ali jogurtove lončke ali pa kar kakšne majhne kozarčke. Vem, da imate vi še veliko več idej. V tem primeru zmaga tisti, ki prvi napolni svojo posodico. Pomembno je le, da imajo vsi igralci enake posodice. Pa veliko veselja pri igri vam želim!